Sovica, ki si je upala. Ali je že treba vstati? Je nekega večera vprašala sovica. Ja, čas je, da vstaneš, je rekla njena mama. Sonce že zahaja. Zaspana sem še, je zazjehala sovica. Ali lahko ostaneva kar na drevesu in do jutra štejeva zvezde? Mama sova se je nasmehnila in odkimala. Ne nocoj, ljubica, čas je, da se naučiš leteti. Če mi pa letenje ne gre, je potožila sovica. Ne še, je rekla mama, ampak ti bo šlo, če boš poskušala. Poglej! Razprla je močna čudovita krila in se pognala z drevesa. Čudno mi je v trebuščku, je še tožila sovica. Naj te to ne ostavi, je odvrnila mama. Sovica se je prestopala po veji, dvignila krila, zamižala in padla kot kamen. Dober poskus, se je zahihitala mama sova. Zelo si bila pogumna. Pa saj sem vse naredila narobe, je zavzdihnila sovica. Res je, ampak kako bi se pa drugače naučila poleteti prav? Če si upaš pasti, pa spet pasti in še enkrat pasti, potem boš nekega dne letela. Prav, je rekla sovica in se vrgla v globino. Pazite tam spodaj, je zaklicala med padanjem proti tlom. Uf, zdaj sem pa obrnjena na glavo. Padanje je neumno, je potarnala. Postanete strah, pa še vejce se zapičijo vate. Zdaj ti gre že bolje, jo je potolažila mama in si jo dvignila na hrbet. Vredno bo pacel, ko boš znala leteti, veš? Mama sova je poletela skozi gozd, vijugala med krošnjami in metala senco na tla pod sabo. Vsakdo počne kaj narobe, ko se nečesa prvič loti. Samo poglej srnjačka, kako se trudi obstati na nogah. In veverico, ki je izgubila zaklad. Ta uboga vešča ne more iz zapretka, je zaklicala sovica. Migaj, vešča, migaj, saj bo šlo. In prav zares je vešča zmogla in je odletela v noč. Želim si leteti, je odločno rekla sovica. Zato moram tudi kdaj pasti. Tokrat bom odprla oči. Zagnala se bom in prhotala. In to z obema kriloma hkrati. Poskušala je, dokler je niso nazadnje, krila ponesla visoko in daleč. Glej, mama, glej, uspelo mi je. Juhu! Pa je bilo res vredno vseh padcev. Sovi sta se spustili v gozd, ko so prvi žarki svetlobe pregnali noč. Je že jutro, je zazehala sovica. Ja, jutro je, je rekla mama. Luna počasi bledi. Še dobro, ker potrebujem crkljanje. Velika sova in sovica sta trdno spali ves dan. Sonce se je medtem dvignilo in spustilo, nazadnje pa poniknilo za gozdom.